Pozdravljeni. Četrta velikonočna nedelja je imenovana tudi nedelja dobrega pastirja. V Sloveniji tradicionalno pred to nedeljo poteka teden molitve za duhovne poklice. Za današnjo duhovno misel me je nagovoril gospod župnik s predlogom, da nekako povežem in razmišljam o kulturi in duhovniškem poklicu. Dejal je, da kot kulturna uslužbenka in nastopajoča zborovodkinja morda najdem stičišča in povezave med tema dvema dejavnostima oziroma poklicema. Moje življenje je povsem prežeto s kulturno-umetniškim ustvarjanjem. Prav tako moja družina. In čas, ko smo odrezani od javnega nastopanja, je velika preizkušnja za lastno kreativnost in ustvarjalnost. Nenehno je potrebno iskati in raziskovati v sebi tiste vzgibe, ki te ohranjajo kulturno in duhovno vitalnega. Seveda zelo hitro najdemo povezave med kulturo in duhovnostjo, oziroma so te skoraj nujne na obeh straneh in so zelo globoke. Temu se danes ne bom toliko posvetila, bom pa naredila kratek razmislek o povezavi med kulturno prireditvijo, koncertom in obredom svete maše. Oba dogodka sta javna, obiščejo lahko kdor želi in imata navadno večje število obiskovalcev. Imata določeno obliko oziroma potek z nastopajočimi, obiščemo jo z željo, da se po dogodku počutimo napolnjeni in navznoter bogatejši. Tudi duhovnik ima pri maši javni nastop s svojim načeloma avtorskim delom, pridigo. Gre za zelo pomemben del maševanja, saj duhovnik nagovarja vse prisotne in je še kako pomembno, kakšno vsebino podaja in kako. Torej je vsebina dokaj odvisna od njegovega osebnega razmišljanja, razgledanosti, filozofskega in splošnega pogleda ter vsebinske povezanosti z aktualnimi razmerami. Torej bodi si je povezana z verskimi praznovanjem ali bolj intimnim razmišljanjem o poglabljanju vere ali je povezana z našim vsakdanjim življenjem, politično situacijo in s čimerkoli drugim. V bistvu je pridiga na nek način avtorsko literarno delo. Poleg vsebine je pomemben še njegov nastop oziroma način njegovega podajanja. Torej gre za povsem tehnično govorno veščino in retoriko z interpretacijo. Se pravi, da govori razločno, z jasnim glasom, jezikovno pravilnim izražanjem, zanimivo in privlačno interpretacijo, da je prepričljiv in se dotakne vsakega prisotnega. Torej gre za povsem isti cilj, kot gre za nastopajoče na kulturni prireditvi, kjer se tudi z vsebino in načinom izvajanja želimo čim bolj dotakniti vsakega poslušalca oziroma obiskovalca. Še več podrobnosti med obredom svete maše in kulturno prireditvijo lahko najdemo, ko gre za slavnostno mašo, kjer je še več petja, slavnostnih nagovorov. Govorim o mašah ob svetem obhajilu, sveti birmi, poroki, novi maši, zlati maši in cerkvenih praznikih. Menim, da je duhovniški poklic zelo umetniški, kreativen in ustvarjalen, a zahteven. Vemo, da so bili tudi duhovniki v tem korona času izjemno iznajdljivi in so poskušali najti različne tehnične rešitve, kako biti v stiku s svojimi verniki. Prepričana sem, da imamo v naši župniji izjemen privilegij, saj je naš gospod župnik širok svetovljan, bogat duhovni popotnik in dober pastir. Ves čas, kar sem vpeta v kulturniško službo in umetniško ustvarjanje, odlično sodelujeva. Nenehno najdeva različne poti, ko povezujemo umetnost, kulturo in duhovno obredje. Kljub temu, da smo od lanskega leta ostali veliko časa brez kulturnih prireditev in verskih obredov v živo,
Pa smo na tej preizkušnji družbenih brezstičnih odnosov morda lahko našli poti, da se bolj povežemo sami s sabo in svojimi najbližjimi. Našli smo lahko več priložnosti in časa za molitev, duhovno poglobljenost in pristnejšo ter intimnejšo povezavo s samim sabo, z vero, umetnostjo, z Bogom. Sama molitev in razmišljanja največkrat povezujem z naravo in tako sem na svojih vsakodnevnih sprehodih po gozdu našla svoje svetišče, kapelo, ki je intimen prostor med mogočnimi drevesi in v katero se vedno zatekam z molitvijo, preprošnjami in z mislimi hvaležnosti. V naravi se napajam z novimi energijami in idejami. Bodimo vsak dan hvaležni za vse malenkosti, ki nam pridejo naproti, kajti prav gotovo pridejo z namenom in nosijo v sebi globlji pomen. Hvala, ker sem lahko nekaj misli delila z vami. Vse dobro.